Lepo pozdravljeni v novicah. Poškodovana v četrtkovi nesreči v Kočevskem Melaminu, ki se zdravita v Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana, sta živa. Eden še vedno ni identificiran, je pa v zelo slabem stanju. V eksploziji in požaru v Kočevski tovarni je bilo po zadnjih podatkih skupaj poškodovani 6 oseb. 2 huje poškodovana so prepeljali v Ljubljanski klinični center. Direktor družbe Srečko Štefanič je v četrtek zvečer za TV Slovenija dejal, da je eden od huje poškodovanih kasneje umrl, kar je danes jutraj za STA potrdil tudi poveljnik Gasilske zveze Kočevje. Do delovne nesreče v Melaminu je prišlo v četrtek okoli 8:30 po prvih domnevah, najverjetneje zaradi človeške napake pri prečrpavanju ene od surovin v skladiščni prostor. Eksplozija in požar, ki je sledil, sta močno poškodovala tovarno in delno tudi njeno okolico. Kriminalisti preiskavo vzrokov nesreče sicer nadaljujejo tudi danes. Tako izvršni odbor, kakor tudi svet stranke Gibanje Svoboda, sta v četrtek soglasno potrdila koalicijski dogovor, protokole, ministerski razrez, kakor tudi imena kandidatov za ministre. Enotnost je Gibanje Svoboda pokazalo tudi glede pospešenega povezovanja strankama LMŠ in SAB in ju povabilo k sodelovanju v vladi. Poglejmo, kaj je v izjavi še povedal predsednik Gibanja Svoboda in bodoči mandatar Robert Golob. Podpis bo potem, ko bojo ne samo organi, ampak ko bo Levica izpeljala vse svoje postopke, in to je predvidimo 22. Parafa, to je pa tisto, kar je v resnici ključno, bo pa čez vikend v soboto. To soboto. Seveda ta pogodba temelji na viziji 2030, ki je bila temelj našega tudi predvolilnega programa. Osnova je ta program, ki je bil na nekaterih točkah nekoliko omiljen, zato da smo iskali kompromise, ampak to je bistvo. Spravi, bistvo je nov družbeni dogovor, v katerem bomo za ustvarjanje nove vrednosti poskrbeli za to, da bomo še naprej imeli socialno pravično in solidarno državo. Ukrepi konkretni, katere bomo vlagali v tem obdobju in temu sledi tudi ministerska ekipa, so, da definitivno posvetimo bistveno večjo pozornost podnebnim ukrepom na eni strani in zelenim politikam, ukrepom digitalne preobrazbe na drugi in podpori znanju in ustvarjanju novih znanj, zato tudi taki ministerski resorji, hkrati pa zdravstvo kot temelj socialno pravične in solidarne družbe. Ti tri elementi, poleg medgeneracijskega dialoga in stanovanj za mlade, so tisti, ki bojo temelj te koalicijske pogodbe. Konkretni ukrepi, ki vem, da me boste vprašali, ostajajo isti, ki smo jih že govorili in so tudi zdaj zapisani, na eni strani zakon o RTV-ju, tle bomo šli prihodni teden, zakon je usklajen in prihodni teden ga bomo vložili. Na drugi strani konkretni ukrepi na vladi, na eni strani dejanska regulacija, ne to, kar zdaj počnejo, dejanska regulacija cen energentov z namenom z olajšanja energetske draginje za ljudi, tudi na hrani, ne samo na energiji. In na drugi strani priprava COVID strategije za jesen in priprava zdravstvenega sistema na jesen, da bomo lahko boljše preživeli, kot smo jo do zdaj. Novo izvoljeni poslanci so se ravno kar sestali na ustanovni seji državnega zbora. Potrdili bodo svoje mandate, s čimer bo 9. sklic državnega zbora uradno ustanovljen. Državni zbor bo danes predvidoma dobil tudi prvo predsednico v zgodovini. Kandidatka za ta položaj je Urška Klakočar Zupančič iz Gibanja Svoboda. Kandidatka bo za izvolitev na tajnem glasovanju potrebovala najmanj 46 poslanskih glasov. Do izvolitev predsednika državnega zbora se jo sicer vodi najstarejši poslanec. Tokrat je to Miroslav Gregorič iz Gibanja Svoboda. Na dnevnem redu ustanovne seje so tudi volitve podpredsednikov državnega zbora. Kdo vse bodo kandidati za podpredsedniška mesta, še ni znano. Predvidoma pa bodo poslanci odločili vsaj o kandidatu iz vrst SD. Po neuradnih informacijah bo to Meira Hot.
Predsednik Republike Borut Pahor in škofjeloški župan Tine Radinja sta včeraj na Omanovi domačiji v Zmincu pri Škofji Loki odkrila spominsko ploščo Ivanu Omanu, ki je bil ena izmed osrednjih osebnosti slovenske politične pomladi in velja za enega ustanovnih očetov slovenske države. Kot je dejal predsednik Pahor, je bila ustanovitev Slovenske kmečke zveze prelomnica v slovenskem političnem življenju. O strankarstvu, kot ga poznamo danes, se tedaj še potiho govorilo in v ozkih krogih. Dejstvo, da so se v unionski dvorani sešli slovenski kmetje in njihovi misleci ter ustanovili svojo zvezo, je imelo tedaj močan uporniški značaj. Zaradi pristnosti in avtentičnosti tistega dogodka in njegovih posledic je daleč presegalo pomen za interese podeželskega stanu. Vse skupaj je sprožilo paradigmatske spremembe, ki jih nikoli več ni bilo mogoče zaustaviti. Načelo te zveze in v ospredje teh sprememb je stopil kmet iz Zminca v Poljanski dolini Ivan Oman. Bil je lastovka slovenske politične pomladi. Tako kot je bil pristen in avtentičen unionski dogodek, tako je bil pristen in avtentičen njegov voditelj. To dvoje je utemeljevalo Omanovo avtoriteto ves čas njegovega političnega in društvenega udejstovanja. To je bilo tedaj in je še danes v politiki tako zelo pomembno, celo odločilno. Namreč ne gre vedno za to, da se svojim voditeljem v celoti strinjaš. Gre za to, da mu zaupaš tudi tedaj, ko mu nasprotuješ. Pri voditelju pa ne gre vedno za to, da zmaga njegova, temveč za to, da sliši in upošteva ugovore. Ne sledi v celoti pričakovanjem ljudi, temveč ta pričakovanja oblikuje. V tem smislu se je Ivan Oman, kmet iz Zminca, v Poljanski dolini formiral v avtentičnega in verodostojnega voditelja, naposled v slovenskega narodnega buditelja. Ukrajina se pogaja z Rusijo o evakuaciji 38 teže poškodovanih vojakov iz območja jeklarne Azovstal v Mariupolu. Kot je sporočila namestnica ukrajinskega predsednika vlade Irina Vereščuk, se v tunelih pod industrijskim kompleksom nahaja preko 1000 vojakov. Namestnica ukrajinskega premijeja je še dodala, da pogovori o potencialnih evakuacijah potekajo v sodelovanju s Turčijo. Borci v tovarni trdijo, da se razmere zaradi nenehnih ruskih poskusov prevzema nadzora nad jeklarno poslabšujejo in da jim je zmanjkalo medicinskih pripomočkov, zato ne morejo oskrbeti ranjenih. Poglejmo še vreme. Danes bo sprva sončno, popoldne pa bodo notranjost države od severa zajele plohe in nevihte. Jutri bo spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami in nevihtami. Sledi vremenska napoved. Danes bodo popoldne sončno, popoldne pa v notranjosti spremenljivo oblačno. Na severu se bodo popoldne začele pojavljati plohe in nevihte, nekatere tudi močnejše, ki se bodo postopno pomikale proti jugu, a zahodne Slovenije večinoma ne bodo dosegle. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 29 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, nastajale bodo krajevne plohe in nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 16, najvišje dnevne od 20 do 24, na Primorskem do 26 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.